Torej, spoštovani, lepo pozdravljeni na novinarski konferenci. Tokrat smo se zbrali za spremembo v Ljubljani, in sicer župan mestne občine Maribor, gospod Franc Kangler, vam bo v družbi odvetnika dr. Marka Bošnjaka iz odvetniške družbe Katarin podal informacije v zvezi z novimi ovadbami zoper kriminaliste. Predlagam, da gospod Kangler kar poda informacije. Izvoljim. Hvala lepa. V tem tednu sem podal dve kazenske ovadbi. In sicer prva kazenska ovadba je zoper DZ, KRNZ in FM, ker so podani razlogi za sum, da je skupina v sostorilstvo storila kaznivo dejanje ponareditve ali uničenja uradne listine, knjige, spisa ali krivirskega gradiva po 259. členu KZ. Verjetno ste tako spremljali nekatere dogodke, ki so se v mesecu maju dogajali v zvezi z mano in nekaterimi v Mariboru. Pri pregledu nekatere dokumentacije smo ugotovili, da so kriminalisti sami sebi pisali anonimne ovadbe. Tam na mizi imate anonimno ovadbo, ki ste jo tudi sami prijeli 12.3.2008. Tožilstvo, policija, protikorupcijska komisija, POP TV, preverjeno. Iz uradnega zaznamka, ki ga je kriminalist, policist Zoran Dorman podpisal 15.2. februarja, je moč sklepati in trditi na podlagi stalnega sodenskega izvedenca, grafologa, ki je pregledal tako radni zazname kot seveda fotokopijo, kot ovadbo, da gre za nedvomno za isto osebo, ki je bil avtor uradnega zaznamka, kateri je bil priložen v spiso za moje prisluhe. Če pogledate kronološko, uradni zaznamek policista in anonimne ovadbe, ki je bila poslana slovenskim medijem, boste lahko kar tudi hitro ugotovili, da se nekateri kronološki podatki, kot so datum 10. julij 2007, 23. oktober 2007, 3. december 2007, neposredno z številkami, zneski do ponatankosti ujemajo z anonimnim obvestilom ovadbe. Mi smo se odločili, da vam posredujemo podatke, tam se lahko postrežete z uradnimi zaznamki in tudi sami naredite primerjavo, kronološko, mnenje stalnega sodnega izvedenca za preiskave dokumentov, rokopisov in podpisov Srečka Pušnika iz Maribora, pa zaradi za interese preiskave ne želimo posredovati, je pa tukaj izdelano in je priloženo k ovadbi. Seveda kot župan, predvsem pa ni pomembno, da sem župan, pomembno je, da kot občan se sprašujem, kako je to mogoče, da slovenska policija dela na ta način, da sama sebi, da želi prepričati tožilce in preiskovalce, preiskovalnega sodnika, pošlje anonimno obvestilo, katerega kasneje šef kriminalistične policije, takrat je bil šef, gospod Črpinko, pošle nazaj točno tistemu, ki je anonimko tudi pisal ali pa pri nej sodeloval. To je en lep dokaz, kako je na kakšen način so v enem izmed primerov prepričali preiskovalnega sodnika ali tožilko, da je podala predlog za moje prisluhe. Druga kazenska ovadba se pa nanaša na nezakonito tajno snemanje in prisluškovanje zoper kriminalista GA, KZ in FM. Saj so v leto 2008 bil uradni zaznamek kriminalista zapisali citat mojega pogovora z dotično osebo.
Ta citat je tudi pri odredbi za hišno preiskavo, uporabi tudi preiskovalni sodnik in se sklicuje na ta uradni zaznamek. V uradnem zaznamku piše točno moj pogovor, telefonski pogovor z dotično osebo. Jaz ne zanikam tega pogovora in potrjujem, da je res to, kar so citirali. Samo ta pogovor je bil izvzet iz konteksta celotnega pogovora. Sprašujem pa se, kako je mogoče, da kriminalist brez odredbe pristojnega organa zapiše moj prisluh ali pa z dotično osebo na drugi strani telefona. Z odvetnikom nisva dobila pogleda dokumente, tudi pri opravljenem razgovoru, zaslišanju dotičnega kriminalista z mano, je kriminalist potrdil, da v letu 2008 ni bilo dobenih uradnih prisluhov. Leto 2009 so izkoristili priložnost šestih mesecev, da so mene, tudi mojo tajnico na interno številko, v enem delu tudi vodjo kabineta, ker so šele po enem času ugotovili, da prisluškujejo vodjo kabineta in češ, da jaz več ne uporabljam tistega telefona, po mojem mnenju, kar po Maribora poslušali. Zdaj jaz ne želim ne politizirati, ne dramatizirati, želim pa kot občan in kot državljan, da imam pravico, da se borim za pravico, ki mi jo daje ustava, za svoboščine, ki so bile globoko kršene, človekove pravice. Ko sem prvič podal kazensko ovadbo zoper nekatere kriminaliste, sem tudi kazenske ovadbe poslal takratni ministrici Katarini Kresal, priporočeno, zahteva od nje, da kot predstojnica, glede na to, da je med njimi bil tudi ovaden sam direktor policije, sproži postopke. Vendar ministrica mi je odpisala, tukaj je dokument, domnevne nepravilnosti pri izvajanju postopkov, ki jih navajate, niso bile ugotovljene, saj je postopek potekal v skladu z izdanimi odredbami preiskovalnega sodnika, delo policije pa je usmeril tudi pristojni državni tožilec. Posebni postopkov zdaj s tem na MNZ zato nismo uvedli. Kako ona lahko meni to odgovori? Če pa je zakon o policiji, 28. člen, nalaga, da mora moje naznanilo sprejeti, zakon o policiji tudi nalaga, da mora obravnavati vsako podano pritožbo zoper policista. Jaz ni jo podal. In bi morala dati pritožbo v reševanje na ministrstvo v izvajanje nadaljnjih ukrepov. Ono, kar po domače meni odgovori, ni elementov za pritožbo. Je globoko kršila zakon o policiji in kot ministrica bi morala poznati 28. člen, ki daje občanom in državljanom pravico, da se smejo zoper postopke policistov pritožiti. Jaz se v tistem dopisu nisem skliceval na odredbo sodišča ali na delo tožilstva. Jaz spoštujem, če je tožilec izdal odredbo ali preiskovalni sodnik. Je pa hudo narobe, če je izdal odredbo na podlagi anonimnega obvestila, ki ga predhodno napišejo policisti oziroma kriminalisti. Je pa hudo narobe, če nekdo napiše 10 ali pa 20 uradnih zaznamkov, nepreverjenih informacij, zato je šlo v tistem dotičnem primeru, in nekdo odredi prisluhe in seveda tudi hišno preiskavo. Danes ob 9. uri sem imel posvet s svetniškimi skupinami v mestnem svetu, in me eden izmed svetnikov obvestil, da je objavljen uradni zaznamek na spletnem portalu Požareport. Seveda me je zanimalo, če je ta uradni zaznamek, kateri je bil objavljen, če je ta uradni zaznamek v spisu, v spisovnem seznamu. Tukaj lahko potrdim, da je ta uradni zaznamek, ta številka,
bil sestavni del dokumentov za prvo vedbo mojega prisluha. Leta 2009. Seveda, zato sem se tudi odločil, da v teh dveh zadevah sem prepričan, da je bila globoko kršena moja pravica, da so globoko načete človekove pravice, ne glede na mojo funkcijo, sem župan ali pa državljan. Vsem se morali zamisliti vi, novinarji. Kdo sme, kaj sme in na kakšen način policija dela. In če nekdo v uradni zaznamek zapiše lažne trditve, ali nekdo prilagodi uradni zaznamek na ta način, da spravi zmoto tožilca pa preiskovalnega sodnika, potem po mojem vsem njeno je to hudo narobe. Naj še pojasnim to, da imam tudi informacije nepreverjene, da nekateri preiskovalni sodnik, ne vem kateri, ni želel podpisati odredbe v mojih prisluhih, da pa so kriminalisti to dosegli takrat, ko je bil dežurni preiskovalni sodnik, ki sploh ni preiskovalni sodnik, ki samo pomaga preiskovalnim sodnikom, magister Janez Žirovnik, katerega sem jaz nadziral 11 let, ko je bil zaposlen v Sovi kot poslanec. Jaz sem bil član komisije za nadzor nad obveščevalnimi službami. Ta gospod je večkrat hodil in moram tudi odkrito priznati, jaz sem bil na strani demokracije, človekovih pravic. Spomnim se tudi dneva, ko sem branil zakon o Sovi, o nadzoru Sove, pa so meni poleg kamer, poleg policista prirezali zadnji za parlamentom, tisti dan, ko smo obravnavali ta zakon, vse štiri pneumatike. Vedno to nema dobene veze. Samo želim malo za razjasnitev, prijavo policiji, avto so mi odpeljali iz vlečno službo, da so mi to zamenjali. Ampak na ključe vseh teh dogodkov kaže na to, da se nekdo globoko poigrava s človekovimi pravicami v tej naši državi. In naj zaključim, v prihodnih dneh, tednih ali dnevih, bom podal še verjetno kakšno vadbo zoper koga. Zanimivo je to, da so kriminalisti, ko so zvedeli danes, da imam novinarsko konferenco v Ljubljani, me iskali na mestni občini Maribor. Mi želeli vročiti vabilo za obravnavo, oziroma da želijo opraviti z mano razgovor v zvezi z bivšim nogometašem NK Maribor, gospodom Arnečičem, ker sem naj bi, in to je iz prisluhov razvidno, posredoval na medobčinskem javnem stanovanjskem skladu v Mariboru, da tega človeka ne vrže takoj ven iz stanovanja oziroma dežurirajo in da naj poskušajo z njim se pogoditi, kako in na kakšen način bo ta človek odplačal dolg do stanovanjskega sklada. Kot župan sem poklical tehničnega direktora, po mojem spominu. In če to gre, da pomagaš človeku, da ga nekdo, ki pač upravlja z občinskim stanovanjem, ne znajde se čez noč pod milim nebom in da te potem kriminalisti želijo zaradi tega obravnavati, v redu. Če je to kriminalna združba, zato ker sem pomagal revežu, ker v uvedbi prisluhov in nekaterih drugih ukrepov, ki so bili zopre mene odrejeni, mi je bil očitek, da organiziram kriminalno združbo kot temeljno podlago za moje prisluge. Lepo vas prosim, jaz sem župan drugega največjega mesta. Vem, kaj delam. Imam pravico, da stopim pred vas. Ne branim se postopkov. Bom pa na sodišče dokazal. Dve ovadbi, ki sta bile zopre mene že podane. Samo zaradi tega, ker sem predlagal mestnemu svetu ustanovitev družbe Doma Podgorca, pa izven sodni senat vrnil vse nazaj, da ni elementov kaznega dejanja. Druga ovadba,
ker sem predlagal mestnemu svetu zamenjavo zemljišč. Pa izven sodni senat vrne zadevo nazaj. Tretja vadba bo verjetno tudi ta, da sem predlagal medobčinskem in stanovanskemu skladu podelitev službenih stanovanj. Nihče pa ne napiše, da če dobiš Maribor službeno stanovanje, da pa čuješ najemnino čez 400 ali pa 450 evrov za to stanovanje. Da to stanovanje ni zastojn, odvisno od kvadratnih metrov, ki ga kdo dobi, ki ga ima, ali to garsonjera, ali dvosobno, ali enosobno. Iz vsega tega lahko zaključim, da kriminalisti z Mariborske policijske uprave tudi nadlegujejo moje zaposlene v mestni občini Maribor. In zaposlene v tistih ustanovah, kjer je mestna občina Maribor večinski lastnik ali solastniki. Ponujajo jim imuniteto. Ponujajo jim vse, da bi pričali proti meni. Ne vem v čem. V dobeni komisiji nisem sodeloval, ne kadrovski, ne pri javnih naročilih, ni česar. Razen to, kar sem kot župan predlagal mestnemu svetu. In za vse, kar se je zgodilo v Mariboru, imamo podlago na mestnem svetu. Vem, da to težko danes vas prepričam, niti nima interes, ampak to bom jaz in vsi ostali dokazali na sodišče, če bo do obravnave oziroma razprave prišlo. In vsa ta potikanja in te neumnosti, ki kriminalisti pišejo, kdo kje kadruje in na kakšen način. Poglejte, ptiči že čivkajo po tej naši mali Sloveniji, da kriminalisti trkajo tako Popoviču na vrata, meni v Mariboru, en čas so trkali tudi Šroto, pa tudi Mursko-Soboškemu županu. Nekateri smo primer za obravnavo, nekateri so v tej državi nedotakljivi. Pa ne me držati za besedo, koga mislim, marsikoga. Je pa to že smešno, da za mene peljejo postopke, ker nekateri časopisi pridno objavljajo anonimke. Tako je razvidno iz dokumentov. In na podlagi časopisnih člankov. Za nekateri pa so dejstva, pa tožilci vejo, pa so vsali, pa imajo vse elemente kaznih dejanj, pa nihče ne sproži dobenega postopka. Jaz se ne branim postopkov. Samo želim na tem mestu podariti, da imamo dvoje ali troje vrst kategorije državljanov. Za ene, ki velja ustava, za ene, ki so nedotakljivi, za druge, ki pa so podvrženi, ne vem, kršenju, dopustno jim vseh človekovih pravic, kakorkoli ustava zagotavlja vsem nam. Ampak, če se niti ne moreš pritožiti na organ policije, zato ker smatraš in misliš, da kriminalisti ali policisti, ki so te obravnavali, so storili kaznivo dejanje ali zlorabili svoj položaj, potem je hudo narobe v tej državi. In jaz sem prepričan, da v tem delu boste se tudi sami prepričali, ste lahko ugotovili, da je to nenormalno, da policisti pišejo anonimne ovadbe medijem in sami sebi ali na tožilstvo, da dobijo potrditve svojih navedb, ki so jih kakorkoli predhodno kje zapisali. Tudi to, spoštovani zbrani, nekdo je zapisal anonimno ovadbo ali pa anonimko glede parkirišč mestne občine, češ da parkira kriminalisti, spet župan. Ali vi resno mislite, da se župan ukvarja s tem, kdo naj parkira na dvorišču občine? Jaz za sebe vem, da imam veliko dosti bolj pametnega dela, da imamo za to strokovne službe, ki za to sprejemajo odločitve in seveda ni dobene vzročne zveze z mano ali z bilo katerim mojim sodelavcem, ki je neposredno z mano povezan. S tem jaz tudi zaključujem uvodne besede in sem tudi pripravljen odgovarjati na vaše vprašanje. Hvala. Hvala. Dovoljte sam, 1, 2, 3, 4.
Torej, kot se vsi spominjate, je v začetku maja prišlo do ene serije hišnih preiskav pri gospodu Kanglerju in tudi v okviru mestne občine Maribor. Že takrat ob samih hišnih preiskavah smo vedeli ne zgolj, da gre za neutemeljene in absurdne očitke na račun gospoda Kanglerja, ampak je bilo hkrati očitno, da prihaja do določenih akcij, ki temeljijo na nekih kršitvah človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Tako smo že takoj, ko smo prebrali odvetniki zahtevo za oziroma pardon, odredbo za hišno preiskavo, lahko ugotovili, da ta odredba vsebuje podatke, ki očitno izvirajo iz kršitev pravic gospoda Kanglerja. Opazili smo lahko, da se notri navaja pogovor iz leta 2008 med gospodom Kanglerjem in neko drugo osebo. Temu pogovorju je očitno prisluškoval nek kriminalist. Jasno pa je bilo, da to ni moglo iti za zakonito prisluškovanje. Namreč, skladno z zakonom o kazenskem postopku, prisluškovanje lahko traja največ 6 mesecev, na to pa se gradivo lahko hrani največ še 2 leti, na to pa ga je potrebno uničiti. Jasno je bilo torej, da je tukaj šlo za prisluškovanje, ki takšnega zakonitega temelja nikakor ni moglo imeti, ker je šlo za podatke iz leta, oziroma mislim, da sredi leta 2008. Nadalje je bilo tudi določeno drugo ravnanje policije ob hišnih preiskavah skrajno nenavadno, tako, ko se je izvajala hišna preiskava pri gospodu Kanglerju v Zimici, je obramba zahtevala, da so pri tej hišni preiskavi navzoče priče, ki jih osumljeni sam izbere. Kljub temu pa nam to ni bilo dovoljeno, ampak je policija ustrajala, da pripelje svoje lastne priče. To je skrajno nenavadno. Namreč, če boste šli pogledati ustavo, v 36. členu je zelo jasno navedeno, da med pravicami osebe, pri kateri se hišna preiskava izvaja, je tudi pravica, da sta ob tej preiskavi navzoči dve osebi kot neko varovalo za osumljenca oziroma drugo osebo, pri kateri se preiskava dela, zato da ne bi prišlo do kršitev strani policije. To se pravi, po domače povedano, ne more si policija sama odločiti, koga želi imeti za varuha pred njenim nezakonitim delom. Kasneje, ko smo pa pridobili določeno gradivo, pa smo lahko ugotovili, da je vsaj ena od teh oseb, katerih navzočnost je policija na vsak način zahtevala ob hišni preiskavi, že sodelovala v mnogo zgodnejših trenutkih, to se pravi, ko je prišlo do uvajanja prikritih preiskovalnih ukrepov zoper gospoda Kanglerja, in sicer kot ena izmed oseb, ki je policiji posredovala podatke, za katere je sama menila, da so za gospoda Kanglerja obremenilni. Torej, popolnoma skregano z vsako ustavno logiko. Ko smo pravzaprav ugotovili, da očitno obstaja nek sum nenavadnega, predvsem pa nezakonitega ravnanja policije, sva z gospodom Kanglerjem želela pridobiti širšo dokumentacijo, ki bi izpričevala delo policije do trenutka, ko je pravzaprav prišlo do te akcije, to se pravi do same hišne preiskave, pa potem celo, ob tem celo do pridržanja, za kar ni bilo po našem prepričanju nikakršnih razlogov, in končno seveda tudi do zdaj nekih nadaljnih akcij, vabil za zaslišanja in druga nadlegovanja gospoda Kanglerja, ne moram reči drugače. In v tem kontekstu sva z gospodom Kanglerjem zahtevala dostop do dokumentacije, ki se nanaša na prisluškovanje, kot verjetno najbolj intenziven prikrit preiskovalni ukrep
ki posega v človekove pravice in temeljne svoboščine. Tako sva zahtevala pridobitev policijskih pobud za takšne ukrepe, potem sva zahtevala pridobitev tožilskih predlogov in seveda tudi odredbe preiskovalnih sodnikov ali sodnika za izvedbo takšnega ukrepa. Pa seveda tudi same prisluhe, da vidimo, kaj je sploh na tem. Pri tem sva naletela na skrajno nenavadne težave. Ne na policiji, ne na tožilstvu nama niso želeli te dokumentacije posredovati z različnimi razlogovanji, ki ne zdržijo nikakršne pravne presoje. Ob tem želim poudariti, da pravo Sveta Evrope, ki temelji na Evropski konvenciji o človekovih pravicah, konkretno na 8. členu te konvencije, ki zagotavlja pravico do zasebnosti, hkrati pravi tudi takole. Če se posamezniku prisluškuje, je potrebno potem po prenehanju prisluškovanja v določenem času pač te posnetke prisluškovanj uporabiti za morebitne preiskave zoper to konkretno osebo, predvsem pa je treba v določenem času to osebo seznaniti s tem, a, da je bilo prisluškovano in b, tudi na kakšni podlagi je bilo prisluškovano. In izmikanje temu, da bi gospodu Kanglerju omogočili jasen vpogled v to, na kakšni podlagi mu je pravzaprav bilo prisluškovano, hkrati pomeni kršitev 8. člena Evropske konvencije o človekovih pravicah, ki zagotavlja pravico do zasebnosti tudi v naši ustavi, boste pa našli povsem analogno, enakovredno pravico v 37. členu ustave, ki zagotavlja pravico do komunikacijske zasebnosti. No, vendarle po intervenciji na sodišču je očitno prišlo do nekega dovolj korektnega ravnanja na strani sodišča, da so nama omogočili vpogled v nekatere ali pa vsaj bistvene listine, ki so se nanašale na prisluškovanje, kot je bilo izvajano v letu 2009 in o katerem je kratko že govoril gospod Kangler. Pri tem sva ugotovila ne le te nepravilnosti, ki jih je kratko izpostavil že sam gospod Kangler, ampak se je izkazalo tudi naslednje. Po mojem strokovnem prepričanju je prišlo do predvsem nekega problematičnega ravnanja policije, o katerem je najprej govoril že gospod Kangler in je razvidno iz dejstva, da policija po eni strani sama piše uradne zaznamke in hkrati piše anonimke, ki potem po obvozni poti pridejo do nje nazaj in reče, hopla, zdaj pa imamo dokaz zoper določeno osebo, zdaj pa lahko gremo naprej v akcijo zoper njega, tožilcu in posledično pred tožilce preiskovalnemu sodniku, lahko predlagamo uvedbo prikritih preiskovalnih ukrepov zoper posameznika. To ravnanje je striktno problematično, saj predstavlja po presoji Evropskega sodišča za človekove pravice kršitev pravice do poštenega obravnavanja, ki je zagotovljena s 6. členom Evropske konvencije o človekovih pravicah. Pa se boste to tudi brez vsake pravne podlage zlahka razumeli tudi sami. To, da policija na nek način proda zgodbo tožilcu in sodniku, čež da dobiva neke zanesljive informacije od zanesljivih virov, čež da se nekaj dogaja, ta zanesljiv vir pa je ona sama, enostavno ne more biti pošteno obravnavanje. Čisto tako v človeškem smislu. In sklicevanje policije na to, kar je izpostavil gospod Kangler, čež, sej sta potem to potrdila tožilec in preiskovalni sodnik, ne more imeti nikakršne teže. Če sta bila tožilec in preiskovalni sodnik zavedena, potem seveda nikakor ne more to služiti posamezniku za obrambo pred očitkom, da je nezakonito posegal v človekove pravice in temeljne svoboščine posameznika. Nadalje je bilo ob pregledu lahko ugotoviti naslednje.
da policija očitno uporablja določene metode, ki so absolutno problematične z vidika preiskovanja nekih domnevno obstoječih kaznivih dejanj. Pustimo zdaj, da nekih podlag, realnih podlag za sume sploh ni, ampak govorim o tem, ali ima policija kakršnokoli podlago za iskanje teh podlag za ta sum. Tukaj smo lahko v dokumentih, kot so nam zaenkrat bili dostopni, lahko ugotovili naslednje. Da je recimo policija našla nekoga, zdaj ali ta oseba sploh obstaja ali ne obstaja, lahko z gospodom Kanglerjem samo ugibava, ki naj bi domnevno na lastno inicijativo zbirala informacije o tem, češ da naj bi se dogajale neke nepravilnosti v okviru mestne občine Maribor in na tak ali pa drugačen način je gotovo v te nepravilnosti upleten gospod Kangler, saj je vendar župan mestne občine Maribor. Ob tem, ob celi stvari, so pa te ideje dejansko neke nebuloze, za katerimi pravzaprav ta konkretni vir ne pove, odkot naj bi mu sploh takšna podlaga bila oziroma kako in iz česa bi bilo sploh razumeti, da takšne nepravilnosti sploh obstajajo. In še več, ker je občina seveda neka določena organizacija, kjer se pač določene osebe seveda hierarhično so povezane in se med sabo strukturirano srečujejo, komunicirajo, dogovarjajo in tako naprej in imajo seveda tudi stike z organi, organizacijami, zasebnim sektorjem izven občine, so seveda tukaj napletli zgodbo, verjemite ali ne, da je obstajala cela kriminalna organizacija, ki naj bi pravzaprav dejansko izvajala neka kriminalna dejanja. In v tem kontekstu seveda je nepravniku težko razumeti mestoma, zakaj neki je pravzaprav to napletanje sploh koristno oziroma takšno napihovanje očitkov. Načeloma zato, da bi se lažje pridobilo ustrezna dovoljenja, ustrezne odredbe za določene ukrepe zoper posameznika, saj so ti ukrepi dopustni le tedaj, kadar gre za tako imenovana kataloška kazniva dejanja, to so tista kazniva dejanja, ki so primeroma dovolj huda, zaradi katerih se sploh lahko posega v pravice in svoboščine posameznika. Prav tako smo ugotovili, da se pravzaprav na podlagi nekih fragmentov, nekih posameznih izjav, nekih posameznih objektivno obstoječih dejstev v zvezi z gospodom Kanglerjem in njegovim delovanjem v okviru mestne občine Maribor, potem naplete celotna velikanska zgodba o tem, kaj naj bi pravzaprav za tem stalo, kaj naj bi se pripravljalo, kaj naj bi se dogovarjalo, zgolj to recimo, da je gospod Kangler govoril s kakšno osebo, je že pomenilo, da s to osebo napleta ne vem kaj, to, ono ali tretje. Vse brez neke ustrezne dejanske podlage. In tukaj pa gre moja kritika tudi na tožilstvo in tudi na konkretne preiskovalne sodnike oziroma sodnika, ki je odredil uvedbo prisluškovanja zoper gospoda Kanglerja in je dopustil tudi podaljševanje tega prisluškovanja, da so premalo kritično pogledali tisto, kar je bilo v strani policije navedeno kot podlaga za prisluškovanje in da niso z primerno skrbnostjo, ki pritiče v takšni zadevi, pravzaprav presodili, ali gre tukaj pravzaprav za neke zgodbice, ki si jih načeloma lahko izmisli vsak, ali pa zatem res kaj konkretnega in specifičnega stoji. Poštevati je namreč treba, da je za prisluškovanje posamezniku dopustno, da je prisluškovanje zoper posameznika dopustno le tedaj, kadar so podani utemeljeni razlogi za sum, da je ta posameznik storil očitano kaznivo dejanje. Ni dovolj reči, da gospod Franc Kangler zlorablja svoj položaj ali pa kaj se in kaj da počne in vodi ne vem kakšno kriminalno organizacijo.
nekaj konkretnega, oprijemljivega mora stati za tem, kar po neki razumni presoji nekega posameznika, ki ni vpleten v zgodbo, v resnici reče lahko, ja, se tukaj pa res nekaj zadej, v resnici je neka utemeljitev teh sumov, neka dokazna podlaga je, pa pejmo s tem ukrepom. Tukaj tega absolutno ni bilo. In po moji strokovni oceni je tudi v tej liniji prišlo do kršitve človekovih pravic in temeljnih svoboščin gospoda Kanglerja. Upoštevati pa je treba, da tukaj pravzaprav v celi zgodbi ni samo gospod Kangler. Da so bili tukaj v zgodbi seveda tudi druge osebe, konkretno na mestni občini Maribor, ki jih je gospod Kangler že izpostavljal, in se jim je tudi prisluškovalo, dokler niso potem na neki točki rekli, no ja, se pravzaprav res se tega telefona pa ne uporablja gospod Kangler, ampak nekdo drug z mestne občine Maribor, tudi druge osebe seveda, ki so pač čisto po uradni poti vstopale na drugi strani komunikacije v kontakt z gospodom Kanglerjem ali pa z drugimi osebami v okviru mestne občine Maribor, ki so se slučajno znašle na telefonih, ki jim je policija konkretno prisluškovala. Obseg kršitve človekovih pravic in temeljnih svoboščin pa se na ta način seveda tudi primerno razširi. Če sklenem, očitno je torej, da obstaja sum, da je v primeru gospoda Kanglerja prišlo do zaskrbljujočih kršitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Obseg teh kršitev, oziroma globino teh kršitev zaenkrat še ugotavljamo in bomo sprožili nadaljnje postopke, po katerih bi lahko pravzaprav ugotovili, za kakšen obseg gre. Z gospodom Kanglerjem smo tudi dogovorjeni, da se bo uporabilo ustrezna pravna sredstva za zaščito njegovih pravic oziroma za zavarovanje njegovega pravnega položaja zaradi kršitev, do katerih je prišlo, ali pa do njih še prihaja, bomo pa ugotavljali dodatno. Toliko za enkrat z moje strani. Hvala lepa. Mene zanima, konec maja ste vložili prve kazenske ovadbe, takrat ste napovedali, da bojo še nove. Danes ste vložili dve in spet napovedali, Pondeljek, da bojo še nove. Zakaj pač ne počakate in ne vložite vsega naenkrat, oziroma še bolje, glede na to, da ste rekli, da bote na sodišču tako ali tako dokazali, da pač nimate nič s tem, zakaj ne počakate in potem ukrepate in se s tem nekako izognete tudi očitkom, da poskušate vplivati na delo tako kriminalistov, tožilstva in ste v bistvu sami med tistimi nedotakljivimi. Takrat, ko sem podal prve kazenske ovadbe, nisem imel dokumentov, katere imam danes. Takrat, če nisem imel pravice v pogleda v dokumentacijo, takrat, če sodišče v Mariboru ni dovolilo v pogleda v spis in nisem mogel podati teh ovadb. Mislim, da je moja ustavna pravica, da danes predstavim mojo kazensko vadbo zoper policista ali kriminalista ali skupine ljudi, ki sami sebi pišejo anonimne ovadbe. To bi moral tožilec, to bi moral sodnik opaziti po uradni dolžnosti in sprožiti postopek. Eno so civilne ovadbe, eno so tožbe na zahtevo predlagatelja, drugo so pa kazniva dejanja, ki se preganjajo po uradni dolžnosti. In če pogledaš še ena uradna oseba ali odgovorna oseba zveza kazniva dejanja, ki se preganja po uradni dolžnosti, je dolžna sprožiti postopek. In če jo nekdo zavestno krši predpis za to, da verjetno vi meni ne boste danes tukaj verjeli, da nekdo z mano politično obračunava ali zaradi preteklosti ali za to, ker so pred nami nekateri drugi dogodki, vas bom težko prepričal. Samo če pa nekdo na mene spravi 116 ali 117 kriminalistov, na direktorce občinske uprave, na direktora zdravstvenega doma, na podžupana, na direktora narodnega doma in nekatere druge, potem pa mislim, da tudi smem jaz samo uporabljati ustavnopravne pravice, ki mi dajo priložnost in se braniti. Braniš pa se lahko takrat, kadar imaš pogled dokumente in če se dotaknem. Se vam zdi to normalno, da kriminalisti mene dovolijo imeti svojih prič? Se vam zdi to normalno,
da kriminalisti pripeljajo na mojo hišno preiskavo osebo, ki me bremeni v dveh uradnih zaznamkih in je njeno ime izpostavljeno v predlogu za prisluh. Kakšna naloga je bila te dotične osebe, ki je hodila po mojem stanovanju oziroma po stanovanjski hiši? Je bila to njena naloga, da brani moje pravice? Ali kakšna je druga naloga, ki so jo naložili kriminalisti, ker so jo zato v mojo hišo pripeljali? Niso mi dovolili. Smo tudi v zapisniku o hišni preiskavi zapisali, da to ustavna pravica moja, da se smem iti k sosedu ali poklicati dve polnoletni osebi, da sta pri, kot priče pri hišni preiskavi za zavarovanje mojih interesov. Kriminalisti so zanimivo pripeljali svoje priče. Jaz vem zakaj. Ker nekateri postopki so že bili sproženi. Ampak to bom, zakaj so pripeljali, ko bom dokazal, ko bom lahko dokazal, sprožil naslednjič. Ampak je nenormalno, ni se še zgodil takšen primer, da bi nekdo bremenil v dveh uradnih zaznamkih dotično osebo, celo predlagana v zahtevo za odredbo strani policije, potem se pa ista oseba znajde v moji hiši in hodi po moji spalnici, po moji kopalnici in, in gleda, kako kriminalisti pregledujejo po drugi strani, pa če smem tista dva uradna zaznamka tako vzeti, me pa ovaja za to, da je lahko tožilec lažje odredil oziroma sodišče, preiskovalni sodnik, gospod Žirovnik, odredbo za prisluh. Za mene kot preprostega človeka, pa bivšega parlamentarca, pa človeka, ki je 11 let nadziral vse te službe, to ni normalno, to je absurdno, nenormalno in to je šlo predaleč v tej državi. Ali bo predal kazensko ovadbo proti Katarini Krasal, če da, kdaj? In ali ste s tem, ko ste rekli, da so nekateri nedotakljivi mislili na gospoda Jankovića? Ne želim govoriti o gospodu Jankoviću, on je župan glavnega mesta, jaz pa drugega, največjega. Razmišljam o kazenski ovadbi zoper Katarino Krasal. Ko bom pregledal vse te dokumente, ko bom pregledal tudi vsebino in ko bom poskušal predvideti še kakšne druge podzakonske akte, katere bi morala ona kot ministrica upoštevati, mislim, da je zavestno kršila zagotovo zakon o policiji, 28. člen, kjer bi morala mojo pritožbo, pritožbo direktorce občinske uprave in pritožbo direktora komunalnega podjetja Snage Ivana Hajnška upoštevati in dati v nadaljno proceduro, da pregledajo, ali so moje pritožbe utemeljene ali na streh, ali niso. Ne, ona mi je samo odpisala, da so policisti delali v skladu z odredbami in navodili tožilca. Jaz se na to sploh ne sklicujem na podlagi, ampak na vsebino, katero so kriminalisti oziroma policisti predlagali tožilca, se tista vsebina je lažniva, se tisti podatki niso točni, se tisti podatki so ponarejeni ali pa niso preverjeni. Če nekdo v odredbo o odzemu prostosti zapiše, da sem jaz presedoval, da je lovska družina Duplek dobila in brezplačno internetno anteno, pa urejena imela spletne strani, pa da kriminalisti niso mogli to preveriti na Google ali kjerem drugem portalu, pa bila je lahko ugotovila, da to ni res, da njihove navedbe v zahtevo za odredbo za mojo hišno preiskavo ne držijo. Na to sem jaz Katarini Krasal poslal zahtevo, da to vsebino preverijo, te lažnive podatke, ki so jih kriminalisti spisali. Jaz mislim, da kriminalist mora spoštovati ustavo, da ne sme zavajati državne organe, da ta njemu verjame, ker preiskovalni sodnik, verjamte mi, težko preveri, ali navedba kriminalista drži ali ne drži. Da nekatere zemljiškoknjižne zadeve bi lahko na sodišču preverili, od zadnjega prisluha v letu 2009 do realizacije v 2011 v maju, je minilo več kot leto dni, leto pa pol. Kaj so delali kriminalisti leto pa pol? Zakaj niso šli prej v realizacijo? Ali res niso mogli v letu pa pol preveriti, da lovska družina Duplek nima brezžičnega interneta pa spletnih strani? Ali je to utemeljena moja pritožba zoper delo policistov,
ki so zavajali tožilca in preiskovalnega sodnika in trdili, da sem jaz omogočil tej lovski družini to. In tam je še več teh točk, tudi v zvezi z apartmajem na Pohorju, od neznanega do sedaj neznanega osebe. Jaz pa sem priložil Katarini Kresal, da se ta apartma 6 mesecev prodajo po Mariboru. Za malo večjo ceno, kot sem ga jaz kupil. Kako lahko kriminalisti pa nekaj druga trdijo? Da je to povezano bilo z podelitvijo koncesijo, ki nima dobene veze z tisto hišo, kjer ta apartma stoji. Oni piše, da ta objekt športnega centra Pokoj. Ni res, laž. Niti na zemljiški knjigi niso preverili, da v 4 apartmajskih hišah niti enega objekta ni ali etažne lastnine športnega centra Pokoj. Ampak kriminalisti so to utrdili. Ali ni to malomarno upravljeno delo policije? Ali pa zavestno upravljeno delo policije? Samo zato nisem jaz, kot stranka v postopku. Zato so ljudje zaposleni na policiji, notranja zaščita, ki vse te moje navedbe morajo preveriti. In zakaj sem poslal pritožbo o ministrici? Ker do takrat ni bila ona ovadena. Ker ne morem direktoru policije to poslati, če sem ga ovadil v tisti ovadbi. Tako tudi zakon, 28. člen zakona policije govori. In je ona bila najvišja, ki mora ona kot ministrica, kot predstojnica ministrstva odrediti. Pa tega ni. Se pravi, da je zlorabila svoj položaj. Položaj ministrice, ki je zavestno kršila 28. člen policije. Saj mi je kar odgovorila, niti jo ne briga, kaj njeni takratni policisti ali kriminalisti so počenjali v Mariboru. Niti jo ne briga, ali so res moje navedbe resnične ali niso. Jaz mislim, da je prav, da tudi vsakega občana, če se pritoži na postopek policije, da enakovredno, ne glede ali snja župan, ali največji revež ali največji bogataš, da nekdo to obravnava in preveri moje navedbe. Jaz sem pa predložil vse zraven. Tudi zemljiškoknjižne spiske, tudi izpiske agencij nepremičninskih, ki so ta apartma prodali, tudi to, da naj pogleda na Google, da naj opravi razgovore, da lovska družina Duplek nima dobenega interneta, dobene antene, dobenih spletnih strani. Policisti so pa z lažnimi ali pa prirejenimi podatki prepričali preiskovalnega sodnika, da je izdal odredbo za hišno preiskavo. Ker je preiskovalni sodnik njihovim navedbam verjel. Niso pa policisti to bili fer, da bi to preverili. Gospod župan, kakšni so vaši politični cilji oziroma vaša politična ambicija v naslednjem letu? Glede na to... Dobene. Ostajam župan, ne kandidiram. Da ste žrtev političnega pregona, kako sem jaz razumel. Se pravi, nekaj razlog tisti, ki to počnejo, verjetno imajo. Ja, verjetno imajo. Odgovor je treba najti njega. Jaz ga poznam, mogoče pa je težko govoriti na glas o tem. Ker če danes kaj govoriš preveč na glas, se ti jutri lahko kaj v naši državi zgodi. Posebej, če je dopuščeno in dovoljeno, da ne smeš sprožiti postopka proti policistu in da te oni nadlegujejo iz dneva dan. Nadlegujejo mene, moje zaposlene, mojo družino, pa še koga v mesto Maribor. Zanimivo. Pa v Kopru, pa v Celju, pa v Murski Soboti nadlegujejo župani. Ne vem. Ampak vse mi je težko razumeti. Govorite, da eni so nedotakljivi, ne želite povedati, kdo je po vašem mnenju nedotakljiv. Govorite, da pač gre za politično pritiskanje, pa ne povete, zakaj. To je malo čudno, no? Ni čudno. Dokaz, da ministrica ni upoštevala zakona policije 28. člena, je več kot dovolj jasno. Ampak zakaj ga pa ne? Zakaj ga ni upoštevala? Če sem jaz državljan in dal pritožbo čez policiste. A mi znate odgovoriti? Ne glede na kdorkoli se pritoži. Mi smo, ko smo sprejeli zakon o policiji, tudi sam sem za njega glasoval takrat. Ravno zato sprejeli 28. člen zakon o policiji, da mora policija ali ministrstvo obravnavati vsako pritožbo. Pa je niso. Ne moje, ne od direktorce, ne od gospoda Hanška. Koliko vseh ovadb je proti različnim osebam, proti kaznivim dejanjem, ste ovadili in iz katerih inštitucij prihajajo te osebe, ki ste jih ovadili?
Vse te osebe prihajajo z policije. Policijske uprave Maribor. In z Ljubljane. In zakaj ne morate imen povedati, glede na to, da so... Zakaj bi pa govoril imena, spoštujem... Zato, ker ima javnost pravico izvedati. Ko bodo postopki speljani na sodišču, bo zvedela. Mislim, da so dovolj kratice in se držim nekega načela, ki dokler nekdo ni kriv, ga javno tudi ne morem na ta način blatiti. Je med ovadenimi tudi Janez Lovec? Je. Za katere ste njega dejanje dožite? Več. Zloraba položaja, tudi prirejeni listini. Ne, vesno delo. Tako. Potem še eno vprašanje imam. Policisti so pred začetkom poletja podali ene ovadbe zoper vas, vsega skupaj, mislim, da več kot 10 kaznivih dejanj so vas odložili, med drugim tudi zlorabe uradnih pooblastil. Vi, mimo tega, da trdite, postopki niso bili pravilno speljani, ali zanikate, da ste kdajkoli zlorabili svoje uradne pooblastila? Ja, zanikam vse. Vse obtožbe? Vse obtožbe in tudi dokazov nasprotno. Čeprav niti ne poznam teh ovadb, še nisem bil obveščen, da bi bile zoper mene podane kazenske ovadbe. In zoper katere zadeve, oziroma katere člene bi jaz naj kot župan mesta Maribor storil, oziroma katera kaznena dejanja. Ne poznam. Verjetno tudi. Mogoče kaže tudi to povedati, ne? Da kadarkoli so šle te kazenske ovadbe na kakršenkoli resnejši test, na takšnem testu so pač primerno tudi padle. V dveh primerih je bila po naših dozdajšnjih informacijah pač uložena zahteva za preiskavo zoper gospoda Kanglerja in obakrat je zunaj obravnavni, v obeh zadevah je zunaj obravnavni senat okrožnega sodišča v Mariboru po nekem temeljitem testu ugotovil, da tam ni podlage za uvedbo preiskave in zadevo vrnil nazaj v ponovno odločanje preiskovalnemu sodniku. To se pravi, skozi to sito nobena izmed obdolžitev, bodi si v obliki ovadbe ali kasneje potem zahteve za preiskavo, ni šla. Pa prosim, ne zato, ker bi bil gospod Kangler nedotakljiv. Ne pogovarjamo se o nedotakljivosti. Ampak te zahteve za preiskavo, ti dve zahtevi za preiskavo, sta bili spisani tako, da bi moralo biti praktično vsakemu kvalificiranemu pravniku pri primerno poglobljenem pregledu jasno, da ni dovolj podlage, da bi tisto, celo če bi bilo res, da bi sploh lahko bilo kaznivo dejanje. Še nekaj, zakaj ste to tiskovno konferenco v Ljubljani sklicali? Več razlogov, en je tudi ta, da je bil odvetnik do 13. ure zaseden in sem se pač prilagodil. Ja, jaz sem imel obveznosti na okrožnem sodišču v Ljubljani. Zvolite. Že pred časom ste napovedali ovadbo zoper tožilca Marčiča. Zakaj še ni? To je napovedal moj odvetnik in tem na enem trenutku še ne razmišljamo o tej ovadbi. Ker želim še pregledati nekatere spise. Slišate namreč tudi govorice po mestu o loviranju in podkupovanju na mariborskem tožilstvu in sodstvu. Kako lahko nekaj tako neumnega vprašate? Če ste to res slišali, potem dajte to prijaviti kriminalistični policiji, da bodo zoper te tožilce, ki se dovolijo podkupiti ali pa si dopustijo podkupovati, podali ovadbo. Kdo financira vaše odvetniški družbi, sam. Če pa in imate? Sam. Obe? Ja, seveda. Ne bremenim proračuna ali kogarkoli drugega. Torej, on vas zastopa kot Franca Kanglerja in ne župana Mariborske občine Franca Kanglerja? Ja, seveda. Če ne jaz pojasnim, kar se tiče zastopanja, zdaj, kolega Matos pač pove svoje, ampak kar se tiče zastopanja strani odvetniške družbe Čeferin, je zadeva povsem jasna. Pooblastilo za zastopanje nam je dal gospod Franc Kangler. In zastopamo gospoda Franca Kanglerja. Upravljam pa za enkrat še funkcijo župana. Ko ste prej tudi omenjali parkirišče, informacijsko pooblaščenka je naložila, da morate razkriti seznam teh prejemnikov dovoljenih. Zakaj se tega izogibate? Jasne. Če je ona
tako naložila, potem boste dobili ta podatek. Sem prej bil dovolj jasen, da ni delo župana, da se je kolega kdo parkira na dvorišču. Koliko je takšnih postavljenih, ki so po vašem mnenju nedotakljivo? Kar nekaj. Predvsem z leve politične opcije. In to je žalostno. Ni pomembno, kdo je na oblasti. Pomembno je, da morajo predpisi veljati za vse enako. Ne glede na to, ali si župan Maribora, ali si pa klošar na Mariborski ulici ali v Kopru. Za vse enako. Če me razumete. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Koliko dni se vam zahvaljujemo za vašo blizu danes in vam želimo lepa še naprej. Hvala. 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 H